praktično nismo imeli nobenih podatkov, kaj se nam dogaja v tunelu. Zdaj, kratek opis, mislim, da je prav, da se povemo, naš vizualni, kaj smo videli v tej vstopni točki na južni strani, pravi, celotna odprtina v ta okop je bila v plamenih. Se pravi, ta tri vozila so bila od začetka, pa mogoče kakšnih 100 metrov noter, intenzivna v požaru, toplotna obremenitev in pa vse nevarnosti, ki so prižale na gasilce, je bila tako velika, da smo lahko prvo z velikimi količinami, da smo te plamene, to temperaturo, vse te gorive elemente, toliko domače imeli pod nadzorom in jih sproti za napredovanje uničevali, da smo lahko napredovali. Poleg tega se pravi obremenitve, kaj se tiče gasilca, je bilo izjemno nevarno. Mislim, da je ena najslabših kombinacij, kaj lahko gasilec doživi na taki intervenciji. Se pravi velika toplotna obremenitev z temperaturo, ogromno produktov gorenja, veliko metljivih materialov, plastike, gum, se pravi tudi tovora. Še kaj pa je bilo intenzivno, zaradi temperature se je začel rušiti strop na samem kopu. Se pravi, beton je bil obremenjen z zelo visokimi temperaturami, po našem mnenju preko 1000 stopinj, ker fantje, ki so napredovali, ko so se umikali, ko so uporabili zaloge zraka, so poročali, da je temperatura spodaj, se pravi višini pol metra, metra, ko so napredovali, približno 800 stopinj v termoviziji, tako da se lahko predstavljate, kakšna temperatura je na stropu samega tunela. Vse skupaj je sodelovalo 120 gasilcev z 33 vozili. Aktivirani so bili tudi še normalno nujna medicinska pomoč in pa ELME, torej ekološki mobilni laboratorij, ki je vzel vse vzorce požarne vode in pa snovi, ki so pač se prevažali in so bile v določenih kamionih. In pa seveda tudi policija, ter koncesionar za odvoz nevarnih snovi za Obermacher. Reševalna služba je odpeljala eno poškodovano osebo v UKC Maribor, ki pa je lažje poškodovana. Ostale šoferje teh kamionov smo tudi na sami lokaciji, smo imeli dokaj probleme vse skupaj locirati oziroma skombinirati, katera oseba je bila v katerem vozilu in da smo bili bolj, res je bilo, kamioni so bili v katastrofalnem stanju, vse je bilo zoglenelo in do konca nismo vedeli, koliko oseb sploh imamo v predoru. Prvo tovorno vozilo je imelo neko blago naloženo, drugo tovorno vozilo je prevažalo avtomobile, tretje tovorno vozilo je imelo pa cisterno z kalcijevim karbonatom. Dars je vse označil skladno z pravilnikom. Vsi zastoji so dodatno varovani, še več kot je to potrebno. Žal pač uporabniki očitno tega ne zasledijo. Največkrat vidimo nekako vzrok, da niso dovolj zbrani pri vožnji, uporabljajo mobilne naprave, kako ne morem za točno se opredeliti, ampak očitno so premalo pozorni, ker prevozijo tri upozorilne table, da je pred njimi zastoj, pa na koncu še vedno naletijo na neko kolono. Kaj je bilo uničeno? Kaj zdaj to vidimo? Uničena je vsa svetljava z videonadzornimi kamerami. Kompletno praktično je zgorela tudi vsa inštalacija za napajalni del predora. Videokamere so zgorele, semafori in pa vse spremenljive table. Ja, zagotovo bo zdaj nekaj težav in pa tudi malo več zastojev. Zdaj ta večja dela, ki jih izvajamo na razcepu Dragočova, se počasi zaključujejo. Vendar bo pa ta vzpostavitev zapore 1+1 skozi sosednjo cev predora zagotovo slabo vplivala na pretočnost, glede to, da je pred nami turistična sezona, velike migracije iz severa proti jugu in obratni smeri. Nekako bomo probali zagotavljati čim boljšo obveščenost uporabnikov, da uporabljajo tudi moče alternativne povezave, ki se bo izkazale v nekem trenutku, ali bo to preusmerjanje prometnih tokov, bodi si skozi Hrvaško, mogoče, ne vem, bom zarekel, iz Italije, preko Ljubljane, obrežja, Zagreba in proti Mađarski, te vzhodne, predvsem tovorne, tranzitne tokove. Po zmožnosti, koliko bo možno, bomo promet preusmerili tudi na bivšo hitro cesto H2, ki bi moralo neko delno breme tega prevzeti, zagotovo pa brez težav ne bo šlo.